prvega momenta, bodite fokusirani, bodite skoncentrirani na vaje. Kleme, premora je konec, z današnjim dnem začenjamo priprave na novo sezono. Kako so potekali dneve brez nogometa, je bilo dovolj počitka? Ja, za nami je 2 tedna pauze, tako da mislim, da smo se dobro spočili vsak pri sebi. Mislim, da je kar do dobra odmislil nogomet, vendar se zdaj začenja zares. Tudi zadnje 2-3 dni smo dobili že individualni program, tako da mislim, da smo prišli dobro pripravljeni na začetek sezone. Letošnje poletne priprave bodo dolge, slab mesec dni, na to sledi Evropa in pa tudi takoj zatem prvenstvo. Za kako pomembno obdobje gre to? Mislim, da gre kar za pomembno obdobje. Vemo, da želimo še nadgraditi igre iz prejšnje sezone, tako da se želimo kar se da dobro pripraviti na Evropo pa tudi na začetek prvenstva. Kakšni so osebni cilji pred pripravami oziroma sezono nasploh, ker vemo, da je v drugi del sezone z osebnega vidika zelo naporen po poškodbi? Ja, bil sem odsoten kar nekaj časa, sploh zame moram reči, da je bil kar naporno, vemo, da je bil zelo zgoščen ritem, tako da za to novo sezono se želim kar se da dobro fizično pripraviti, da ne bom imel težav s poškodbam, pa bomo pa videli, kam bo to prineslo.